V kulturnem domu v Bistrici ob Sotli je lokalni odbor SDS pripravil pogovorni večer na temo Zablode slovenskega zdravstva z gostjo Jelko Godec, nekdanjo vodjo preiskovalne komisije o korupciji v slovenskem zdravstvu in podpredsednico SDS ter poslanko v državnem zboru. Preiskovalna komisija o korupciji pri nakupu žilnih opornic je začela delovati maja 2016, marca letos pa je sprejela zaključno poročilo. Kot je povedala Godčeva, je v odboru državnega zbora za zdravstvo pristala na ključno. In nekako mislim, da že kar po nekaj mesecih so začela prihajati do mene različna anonimke, pa tudi ne anonimke, na temo korupcije v zdravstvu. Mi smo na to, dobili smo potem eno hudo anonimko, ker na veliko straneh z Excelovimi tabelami, ravno na področju žilnih opornic. No in ta anonimka je bila nekako podlaga za to, da smo sklicali prvo sejo. Tam na tisti seji o korupciji v zdravstvu je bil prisoten tudi, mislim, da takrat na tej seji, ja, doktor Noč, interventni kardiolog, ki je tam povedal kar nekaj stvari, kar v kamero, direktno, ker sem bila zelo presenečena, torej, da korupcija obstaja, da se dogajajo nepravilnosti in da so zato tisti, ki upozarjajo, tudi v bistvu kaznovani, no. Odločili so se, da ustanovijo preiskovalno komisijo le za področje žilnih opornic. V času preiskave so še prihajale anonimke, ki so opozarjale na korupcijo tudi na drugih področjih, kot sta preplačevanje kolkov in srčnih zaklopk. Že ko je komisija podala naznanitev sumov kaznivih dejanj za več oseb vodstvenega kadra, zdravnikov in dobaviteljev. Komisija v državnem zboru ni naletela na odobravanje, koalicijski poslanci niso bili v pomoč. Zavračali so predloge sklepov, poročila glede korupcije in vodenja zdravstvenih ustanov. Danes poslušate o korupciji v zdravstvu in pa to, kar je Furlan dal na sodišče, samo o zdravnikih. Nič pa o dobaviteljih, ker nekdo prejme, drugi da, ne. Vmesno poročilo so poslali vsem pristojnim organom in edina, ki se je odzvala in ukrepala, je državna revizijska komisija. Računsko sodišče je istočasno ugotavljalo v UKC Ljubljana tudi te nepravilnosti in ugotovilo, da je v UKC Ljubljana na vseh materialih v dveh letih, 2014 in 2015, šlo mimo javnih razpisov, so šla naročila za 70 milijonov. Glede predstavitve novega kandidata za ministra za zdravje Fakina je Godčeva povedala. Prepričal bi me, oziroma tudi to bi v programu naše stranke, boljše vodenje, torej management bolnišnic in odgovornost vodstvenih kadrov se mora vedno iskati. Torej, ne pristajamo, tako ti rekel, ne pristajamo na zgube. Ne. Drugo pa je ta monopol Zavoda za zdravstveno zavarovanje, hvala, ki je čisto monopolistično in zdaj vidite, tam je presežek 35 milijonov ljudi po vrsti, ne. In tega sistema, da denar res sledi bolniku, pri nas ni. Čir je rekel Fakin in to me je zmotil in sem, jaz takšnega ministra potrditi ne morem, ki reče, denar sledi bolniku, vse so vse storitve plačane. Ne? In denar ne sledi pri nas, pacientu sledil bi takrat, kar bi potem jaz res prišla kateri kolemu zdravniku, ki jaz želim, pač po tistem pogodbi, ki jo imam, ne? In bi bilo to plača. Kot podpredsednica SDS pa je Godčeva odgovorila na očitke, da predsednik stranke Janez Janša ni naredil dovolj, da bi sestavil vlado. Vlada se ne sestavlja pred kamerami. Vlada se sestavlja oziroma pogajanja se začenjajo za kamerami in ne tako, kot je bilo tukaj v tem primeru zdaj letos, no, šov pred kamerami. Ne. Daj se s kom pogovarja kdo, kdaj je šel kdo na kavo, kako je bila Bratuškova oblečena, ko je šla k Šarcu, kako so sedeli, so pico jedli, ne vem. Vse to je bilo posneto. Ne. Vse to je bil medijski pomp sestavljanja vlade. Ne. SDS je počakala uradne rezultate, poslali so pisma o sodelovanju vsem strankam ter vabila na pogovore, ki jih je večina zavrnila. Vse to brez pompa in šova, kajti vladati je resna zadeva, je še povedala Jelka Godec.